You are watching video at Impolygroid channel. Enjoy and have a great time. Vem, da nočete biti tu. Ampak brez vas in Baruha je ne bi našel. Zato hvala. Očitno sem se v skoraj 400 letih z Baruhom omečal. 400 letih? Veste, kje je zdaj? Seveda. Angeli se lahko povežemo z vsakim umom. A vez med nama je še močnejša. Čutiva kot eno, čeprav sva dva. Zdaj je blizu Asriela. Veš, kaj bo Asriel hotel od tebe? Oče mi je povedal za vojno, preden je umrl. Rekel mi je, da je to moja dolžnost. V tebi je bojevnik, Vil. Obvladal si kralja medvedov. In našel boš način, da zaščitiš dekle, ki jo ljubiš. Lajre. Lajre. Roger. Moraš mi pomagati. Saj ti bom. Obljubim, da se ti ne bom izneverila. Mučijo me. Kdo? Povej mi, kje si, pa te bom našla. V deželi mrtvih. Roger. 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 Spet sem imela tiste sanje. Ko pobegneva, ga morava najti. Kam si šla? Tja ti nisem mogel slediti. V deželo mrtvih. Njegova temna tvar. Spodoben tabor. To je šele začetek, poveljnik. Šele začetek. Odlično. Toda vaša vojska potrebuje več reda. Zato sem vas pripeljal sem. Ruta, dobrodošli. To je Ruta Skadi, kraljica čarovnic jezera Lubana. In to je njen dejmen Sergi. Ključna članica mojega sveta je. Poveljnik. Vaše veličanstvo. Pridite z nama. Ruta ve veliko o vas. Ona vas je izbrala. Izbrala. Prisluškujem šepetu med svetovi. Slišim stvari, ki jih drugi ne. Vojsko zbiramo. Šest in vaše odporniško gibanje sta med najboljšimi. Me veseli. Upam, da bomo izpolnili pričakovanja. To vsi upamo. Koliko še potrebujemo? Česa? Tega. Vojakov, čarovnic. Moč avtoritete je v številčnosti. V množici, pripravljeni braniti njegov misticizem in dogme. Nas mora biti le toliko, da ga ico vemo. Vse to je le provokacija. Pridite, boste videli. Dajte mi najnovejše načrte na mero plova. Kako veste, da vaju ta ne bo ubil? Navadna letalska nesreča naju ne more pokončati. Vprašali ste, kolikšno vojsko bomo potrebovali. Tega ne vem. Avtoritete ne bo izvala vojska. Temveč prah. Govorite o ugankah, jaz pa sem strateg. Nisem bil jasen. Avtoriteto moramo prisiliti, da se pokaže. Takrat bomo potrebovali vsakega borca, ki ga lahko dobimo. Nisem vas hotela prestrašiti. Kaj hočete? Nič vam nočem. Samo nekoga iščem. Deklico.
Ime ji je Lajre. Vam je kdo sledil? Mislim, da ne. V gozdu so vojaki svetišča. Nikogar nisem videla. Pred kratkim se je tu nekaj zgodilo, zato jih je toliko. Pridite z nama. Oddaljuje se. Škoda. Veselila sem se, da jih bom jedla. Žal mi je. Sol je kriva. Požge korenine. Iz južne garnizije, 250 iz zahodne. Lord Tasriel. Ruk. Pustite naju sama. Povejte. Prinašam sporočilo naše vohunke v magisteriju, Salma Kije. Pravi. Da jo iščejo. Salma Kijo? Vašo hči. Po njihovem je najpomembnejši otrok v zgodovini. Salma Kija meni, da je v nevarnosti. Kdaj pa Lajre ni? Še kaj? Ne, to je vse. Odlično. Elro bi moral jemati bolj resno. Saj veš, za koga jo ima magisteri. Po njihovem naj bi bila Eva, mati stvaritve. A Lajre je zgolj stvaritev naju z Mariso. Ni Eva. Samo deklica je. Gotovo ve nekaj, kaj potrebujejo, ali ima veščino, ki smo jo spregledali. Obvlada samo to, kako se pogovarjati z zaletjemetrom. In kako zaiti v težave. Kaj je? Kaj ne bi rekel po tvojem? Kar je res. Nad taborom sta dva angela. Kaj počneta? Borita se. Umaknite se. Ne hodite preblizu. Umaknite se. Njegove prsi se premikajo. Po mojem je eden od njiju na naši strani. A kateri? Ne vem. Morda ni nobeden. Pruta. Ta je višjega stanu, morda je nadangel. O tem ne vem nič. Ju poskusimo premakniti? Ga imate na muhi. Ila. Umaknite se. Ste na avtoritetini strani? Prosim. Kaj? Za vas imam sporočilo. Recimo, da je tisti avtoritetin in tale naš. Spravimo ga notri. Odnesite ga v intercizijsko celico. Kaj nimate sporočiti? Našli smo fanta, nosca. Kakšnega fanta? Kaj nosi? Saht, pr, bogomorca. Edino orožje, ki ga lahko uniči. Koga? Avtoriteto. Kaj? In njegovega regenta. Mojega brata Henoha. Avtoriteta ima regenta. Baruh. Kako? Kdo je to naredil? Angel. Imamo ga pod ključem. Zapušča nas. Ne še. Povejte mi, kje je fant. Namenjen je Kliri. Kliri. Najdite gospa. Ob njem je angel. Moj Baltamos. Najdite ju. Najdite nož. Baltamos. Baruh. Ne razumem. Nesmiselno je. Kaj? Kaj so mu naredili? Kaj se je zgodilo? Ti si kriv. Prisilil si me, da pridem sem. Hotel sem iti z njim.
hotel sem, da ostaneva skupaj. Ubili so ga. Sol se je vrnil. Ni se upiral. Niti pisnil ni. Samo strmel je vame. Še včeraj sem mislil, da so angeli le metafore. Čarovnice pa zli liki iz pravljic za otroke. A jaz stojim pred vami. Res je. Tudi vaš svet smo nekdaj obiskovali. Pred stoletji. Je svetišče ženske, osumljene čarovništva, zažigalo na Grmadi. Tega se spomnim. Čarovnice živijo na stotine let. Angeli pa tisočletja. To jim daje moč in vpogled. Večji, kot bi lahko midva dojela. Čarovnice se jim verjetno zdijo takšne, kot se nam zdijo ljudje. Res. Kratka življenja imate in zlahka ugasnejo. Zakaj se potem borite ob nas? Zaradi upanja. Verjamem, da lahko zmagamo. Torej zaupate Asrielu? Zanj sem pripravljena zastaviti svoje življenje. Budni ste. Dobro. To celico sem dal naresti, da bi v njej izvajal poskuse s prahom. Obdana je za Damnatom, zato je nepropustna za prah. Šest, tako kot moj Dejmen, ste scela iz prahu. Zato bi lahko tu ostali zaprti za vse čase. Večen sem, čas je zame nepomemben. Torej vam bo tu nad vse prijetno. Zastavljal vam bom vprašanja in šest boste odgovarjali nanja. Česa se avtoriteta tako boji, da pošilja enega angela nad drugega? Nočete odgovarjati. Morda se bojite, da bi odkril, da vam ne vlada več avtoriteta. Temveč vam vlada njegov namestnik, regent. To že vem. Zakaj avtoriteta ne vlada več? Morda ne more. Če. Zanimivo. Na pravi poti sva. Veste, kaj je še zanimivo? Prah. Osupljiv je. Večino življenja ga poskušam bolje razumeti. Celo nedolžnega dečka sem ubil, da bi izrabil moč prahu. Ampak do tega trenutka ga nihče ni poskusil. Spremeniti v orožje. Henoh, Baruhov brat. Kako je postal regent? Ne drzni si izgovoriti tega imena. On je Metatron. Metatron? Dobro. Asriel, nehaj. Kaj hoče? Konec tega. Ni na tebi, da bi razumel prah. Zavestna bitja so postala nevarno neodvisna. Neprestan inkviziciji bo podvrgal vse svetove in vsa bitja. Dokler mu ne bodo popolnoma pokorna. Zatrli bomo svobodno misel in voljo ter si dokončno podvrgli prah. Kako ga najdem? Ti v nebeško kraljestvo nisi sposoben vstopiti. Misliš, da kaj šteješ? Niti tvojega imena ne pozna. Če bi te opazil, bi te strl, tvoje ostanke pa izžgal. Niti mojega imena ne pozna. Torej bo tega Metatrona treba še malo spodbosti. Bo njegovo kraljestvo potem prišlo k nam? Dobro. Odlično. Ni bilo tako težko, ne. Neskončno časa nama ni ravno vzelo. Medi je tu že 9 let. Jaz sem prišla kakšno leto pozneje. Sta ves čas sami. V odporniškem gibanju sva zaživeli. Tu sva se naučili brati in pisati. Svetišče vse to prepoveduje.
zlasti dekletom, pa vajni starši. Najnoče je ostal doma. Zanje dela. Pomagal nama je pobegniti, ni hotel z nama. Hotel je, da se pridruživa svetišču. Po njegovem ne bi dovolili, da naju spremenijo v otopeli privrženki. Raje si izkoplje moči. Res bi si jih. Verjamem. Kam so šli drugi? Prišel je neki neznanec in v nebo izvrtal luknjo. Potem je poveljnik Ogune vse peljal skozi njo. Nekakšno okno? V drug svet? Ste vi tako prišli sem? Tako nekako, ja. Vedve pa sta se odločili ostati. Ne moreva zapustiti očeta. Tudi jaz sem nekoč zapustila svojo skupnost. Davno tega. Za sabo sem pustila vse, kar sem poznala. Bilo mi je, kot bi se mi podaril svet. Zdaj pa vidim, da se je s tem zame odprl nov svet. Čuden in skrivnosten. Iti moram. Greste v drug svet? Najbrž v več kot enega. Sledim nekakšnim paličicam, ki mi govorijo, kam naj grem. Vem, da zveni noro. Ostanite malo z nama. Kdo ve, kdaj si boste spet lahko malo odpočili. Naj bo. Povejte nama, zakaj iščete to deklico? Danes nam je dana prilika. Prilika, da očistimo ta svet. Da očistimo vse svetove. Vsega, zaradi česar trpijo. Pravične bomo osvobodili greha. Oče Gomez vas bo vodil. Avtoriteta pa vam bo kazal pot na vašem svetem poslanstvu. Bodite hitri, bodite surovi. A ne slepite se. Deklica Eva vam ne sme uiti. Ujemite otroka, ujemite mater. In ju pripeljite k meni. Živi ali mrtvi. Razumem, da nič ni tako pomembno kot on. Ne vem, kaj naj zdaj. Veš, česa je ta ženska sposobna. Z Baltamosom se bova razgledala. Ti bi zbudil preveč pozornosti. Ostani tu in straži. Ne poceni je. Ne bom. Nič slabega ti nočem. Iščem deklico, ki je na tem otoku. Deklico? Prestrašili jo boste. Ste duh? Angel. To pa je vil. Jaz sem Ajemej. To je Ajemej. Poprašajte jo po liri. Je tu kakšna deklica? Zelo mi je pri srcu. Tu je neka deklica, ki jo je uspavala ženska. Ki trdi, da je njena mama. Ampak mama ne bi bila tako okrutna. Ta mama je. Je to sončni koren? Zdravilo za bujenje? Ga boš uporabila? Ženska je odšla, pa se bo kmalu vrnila. Pridita. Tu ostani. Če jo opaziš, teci po pomoč. Lajre. Kot vidiš, je povsem na varnem. Kako ste prišli sem? Te celice imajo svoje skrivnosti. Ni na varnem. Omamljate jo. Zrasel si, vil. Slutila sem, da boš prišel. Nisem pa si mislila, da boš prvi. Občudovanja vredno. Zakaj jo zadržujete tu? Zakaj ji ne pustite oditi? Pridi.
sediva. Boš čaj? Daj no, vem, da ga imate tudi v tvojem svetu. Kdo še pride? Si prinesel nož? Ga smem videti? Zakaj jo zadržujete tu? Ker sem njena mama in jo imam rada. Lajre je v strašni nevarnosti, tu pa je na varnem. Sedi, prosim. Kaj je lahko nevarnejše od vas? Žalostno je, da ne spregledaš resnice. Trikrat sem jo videla v nevarnosti in trikrat sem jo skušala rešiti. Zato sem izgubila vse. Zdaj je spet v nevarnosti. Zakaj? Zaradi magisterija. Ubiti jo hočejo. Veš, kdo je po njihovem? Vem za prerok Bo. Mislijo, da je Eva. Mati izvirnega greha. Mislijo, da nam bo vsem škodila. Zato so se odločili, da jo ubijejo. Iz pobožnosti. Razen, če jih ustavimo. Tudi če je vse to res, zakaj ste jo uspavali? Ker me sovraži. Če bi jo zbudila, bi pobegnila. V bistvu je že poskusila. Pa ji pojasnite. Kot ste meni. To počnem, da bi ostala živa. Ne bi tvoja mama naredila tega zate? Otrok potrebuje svojo mamo. To razumeš. Svojo mamo potrebuješ. A nikoli ti ne povedo, da tudi tvoja mama potrebuje tebe. Ta vez se razteza. Preobraža, nikoli ne poči. Zakaj? Ker je vez, ki spaja to s tem. Najpomembnejša od vsega v naravi. Prastara je. Prelepa. Prevlada nad vsem drugim. Če ji dovoliš. Pomagaj mi. Mi trije bi bili skupaj izjemni. Tvoja moč, moja zvijačnost, Telrin pogum. Nisem močen. Si. Misliš, da tega ne vidim? Prisežete, da jo varujete? Da jo boste še naprej? Prisežem. Potem jo lahko pustim tu in grem k Asrielu, kot moram. Ne, ne. Ostati moraš tu. Videla sem, kaj zmoreš. Drug drugemu lahko pomagava. Drug drugemu ščitiva najine ranljive plati. In medve ne moreva ostati tu, ti pa moraš z nama. Očetu sem obljubil, da bom šel k Asrielu, ko izvem, da je Lajra varna. Da bi se boril. To moram narediti. Razumeš, kaj delaš? To je hujša izdaja od vseh, kar sem jih zagrešila jaz. Če naju zdaj zapustiš, jo boš pustil umreti. Razumeš? Hvala za vse, kar počnete za njo. Pustil jo bom v vaši oskrbi. Vil, naredil boš napako. Mislila sem, da bo ostal tu. Našli bomo ta nož in z njim uničili Metatrona. Ne poznate, gospa? Temni angel je, s katerim se ne moreš boriti. Lahko se. Ker se moram. Ruta, je ta nož orožje, o katerem so govorili skalni besi? Sahta, r. Ja. A nisem vedela, da mora imeti nosca. In tega, da je nosec fant, ki je bil z Elro. Če najdemo Elro, bomo našli njega.
Videla sem ju skupaj. Neločljiva sta. Kdo je ta deklica, kateri vsi govorijo? Asrielova hči. Prepričani so, da je Eva. Eva. Kdo je Eva? V nekaterih svetovih jo imajo za mati izvirnega greha. Vaša hči je mati izvirnega greha. Oni verjamejo v to. A oni verjamejo vse mogoče neumnosti. In vam se tega ni zdelo vredno omeniti? Kje je? Ne vem. Kako jo bomo potem zaščitili? Če obstaja deklica, ki ne potrebuje zaščite, je to Lajre. Jaz pa potrebujem ta nož. Magisteri mi ga lahko pomaga dobiti. Ruk, naj Salmakija izve, kje je Lajre, da grem po njo. Lastno hčer bi izkoristili za vabo. Vse sem že tvegal. Svoje bogastvo, ugled. Kar tvegamo zdaj, ti. Bo zavedno spremenilo tok zgodovine. Če moram iti v vsak svet, bom šel. Če moram ujeti vse angele, jih bom. Če moram avtoriteti zabiti nož v srce, ga bom. Ja, tvegal bom Elro, lastno hčer. Ker se ji bo sicer zgodilo tisto, poveljnik, kar se je vaši. Tvegal bom vse in vsakogar, da se to nikoli več ne zgodi. Zato vaju sprašujem, kaj sta pripravljena tvegati vidva? Umrl je angel in fist, v tem iščete samo koristi svoji stvari? Bi vam bilo ljubše, da bi umrl za manj? Ksafanija, velika izdajalka. Zdaj se brati z ljudmi? Te tisočletja izgnanstva niso dovolj ponižala. Ti bi govoril o izdaji? Ti, ki si na ukaz ubil enega izmed nas. Baruh je bil sovražnik kraljestva. Ta peščica opornikov se ne bo borila za vas. Dezerteri so, ki bežijo pred spopadom. Borili se bodo za tisto, v kar verjamejo. Zakaj si me v resnici obiskala? Mogoče si hotela videti, ali je res. Kar mi dela Asriel. Oporniki ne bodo sledili smrtniku, ki uživa v mučenju angelov. Kje je avtoriteta? Skriva se za regentom, ki mu je mar le za svojo veličino. Kraljestvo, kakršnega smo poznali, ne obstaja več, Alarbus. To je naš zadnji upor. Kaj se je zgodilo? Lažnivka je. A si ji vseeno prisluhnil? Vem, kaj delam. Glej. Zmanjkalo nam je časa. Baruhova smrt naj bi imela smisel, a v tem ga ni. Verjemite, moj načrt bo deloval. 5 minut do cilja. Kaj je to? Komunikacija s pomočjo prahu. Povezal se bom z našo agentko v magisteriju. Imamo zvezo, govorite. Elro ima Marisa Colter. Kaj pa da? Ste še daleč. Ravno pristajamo na otoku v Severnem oceanu. Fajrisle. Vem, kje je. Z nameroplovom bom šel, tako bo najhitreje. Agentka, spravite oba otroka na varno, stran od te ženske. Ostanite z njima, dokler ne pridem. Jasno. Jasno. 6 boste šli tja. Moram. Slišali ste, kaj je rekel angel? Saht, pr, bogomorac. Če je tako.
Poskusite ostati živi. Otrok sprašuje, kaj delaš? Korake štejem. Vrnili se bomo skozi drug svet. Drug svet? Ne, ne, ne. Nameroplo poganja jasnost. Tvoja zavest je zmedena. Točno vem, po koga in kaj greva. Čim močneje. Takoj, ko jo rešim, se bom vrnil in zaprl prehod. Šest pa morate stražiti. Žal mi je, iti moram. Baltamos. Sahter je bil eno, to pa se tiče zgolj ljudi. Ostanite. Vem, da vam je težko, a morate mi zaupati. Ne morem, žal mi je. Ne zato. Baltamos. Jaz bom šla s tabo. Hvala, ampak pojdi domov. Pazi nase. Ga. Kolter. To sem jaz. Prepozni ste, oče. Pobegnila je. Neki fant vas je prehitel. Prehodil je na stotine kilometrov in prečil mnoge svetove. Pa je vseeno prišel pred vami. Bravo. Ne vem, zakaj se čudim. McPhail misli, da ve, kaj dela. Ampak ves čas nekaj okleva, menca, se vam ne zdi? To mi je naredil fant. Presenetljivo zahrbten smrkavec. Zdaj bom odpeljal Elro, gospa. Kolter. V Ženevo se nočem vračati v temi. Kot sem rekla. Ni je tu. Prosim. Žal mi je. Njena usoda je bila določena dolgo pred mojim prihodom. Prav. Tam notri je. Sedite. Kakšen je bil vaš načrt? Ji nikdar več ne bi pustili, da se zbudi? Bi bežali pred aletiometrom iz sveta v svet? Kar naprej? Niste tako neumni. Nasprotno. Vedeli ste, da jo bomo enkrat našli. In jo uničili. To je njena usoda. Šest ste krivi, da jo čaka ta usoda. Zaradi vas obstaja, šest ste ji montirali ta križ. Ko pa pade v roke očetu predsedniku Macfajlu. Smrt. Zakaj ste ji tako podaljševali trpljenje? Ne vem. Žal mi je. Nisem vedela, kaj naj naredim. To ni res. Odgovor je bil zelo preprost in poznali ste gospa. Ves čas. Če bi jo imeli res radi, bi jo pustili umreti. Zdrsnila bi v tako globok sen, da je nihče ne bi mogel več prizadeti. V materinem naročju. Čas je, da jo izpustite. Ubiti lastnega otroka zahteva moč, ki je nimam. Imate jo, imate. Močnejši ste, kot mislite. Naredite to namesto mene. Vsaj to mi naklonite. Greva. Prosim. Ojoj. Mogoče ste imeli glede moje moči prav. Vrnil si se po naju. Vedela sem, da se boš. Kaj počneš? Greva. Z vama grem. Skupaj bomo varnejši.
Obe potrebuješ. Ne, ne. Ne približujte se. Ne greste z nama. Potrebuje me, Vil. Prosim, ne vzemi mi je. Prosim. Ne približujte se. Vil. Misliš, da se ne boš tako zlahka znebil? Pustite naju pri miru. Takšen si. Si se tako zlahka znebil svoje mame. Zakaj si jo zapustil? Kje je, Vil? Kje je tvoja mama? Poglej me, Vil. Poglej me. Kaj si naredil? Kaj si naredil? Zlomili ste nož. Pojdi. Brez noža mi ne koristiš. Prosim, pojdi. Pojdi. Umakni se. Umakni se. Ne glej me tako, prosim. Izpusti me. Prosim, izpusti me. Samo malo sem jo pičila. Čez nekaj ur si bo opomogla. Fant, imaš nož? Kdo ste? Kasrelu vaju moram peljati. Pojdita z mano. Ne greva kasrelu. V redu je, pridi. Tam se gre od tot. Dol. S tabo je Jurek. Pozneje ti bom pojasnil. Spravi jo stran. Je vse v redu? Iti moramo. Pridi. Pridi z nama. Ne, ostala bom tu. Kar pojdita. Hvala. Pridi. Lajre. Lajre. Prepozna sva. Prekleto. Imena po prevodu Jakoba Džul. Kende založba Mladinska knjiga. Media Translations.